Zavod za turizem Kranj bo zadnji konec tedna v juliju v Starem Kranju pripravil tradicionalni Kranjfest z že 28. kranjsko nočjo. Najbolj množična poletna prireditev na Gorenjskem bo v petek 30. in v soboto 31. julija prinesla obilo zabave in kulturnih doživetij. Že nekaj let pravzaprav pripravljamo program na petek in soboto. Petek se dejansko širi od Slovenskega trga do Pungrata pa po Plečnikovem stopnišču in Vodopivčevi ulici. Gre za več kot 10 prizorišč, gre za državno prvenstvo v odbojki na Mivki, ki je tudi tokrat res bomo rekli eden izmed vrhunskih športnih dogodkov. Pa potem na Slovenskem trgu koncert Petra Lovšina in Vlada Kreslina, v mestu pa od Majstrovega trga do konca mesta različno dogajanje, etno koncerti, povabljeni so bili tudi naši prijateljski oziroma pobratena mesta, ki so pripeljala svoj, seboj svoje skupine. Sejem domačin umetnost obrti, glavni trg bo nekako ponovno tudi stičišče kultur, pa seveda potem z koncertom Fake Orkestra in na koncu mesta Jazz Station, pa seveda ne pozabimo dogajanje za otroke. Od različnih delavnic, ki se bodo odvijale na koncu mesta, pa do tega, da si bodo lahko ogledali otroci deželo Škrata Kranjčka. Kranjfest bo letos na več kot 10 prizoriščih ponudil glasbene ter športne dogodke, gledališke predstave in na vsakem koraku bogat animacijski program za obiskovalce vseh generacij. Jaz mislim, da smo lani nekako zadeli tisto pravo, kajti vsako prizorišče ima neko svojo tipično zgodbo. Tako kot je pred Prešernovim gledališčem nekako bolj kantautorsko obarvano, pa z različnimi igrami, družabnimi igrami, prstometom, balinčkanjem, kar nekako pripravi prebivalce k komunikaciji, do tega, da so nekako odri podrejeni nekim glasbenim slogom. S tem smo skušali najti tudi seveda vsakem okolju primerno glasbo, in menim, da nam je lani kar uspelo, tako da smo lanski nekako že preverjeni recept aplicirali tudi v letošnjem letu. V petek 30. julija ob 17. se bo na Pungrtu začel otroški Kranjfest, najmlajšim pa se bo ob 18. pridružil tudi čarodej Toni. V rovih pod Starim Kranjem bo ob 17. oživela dežela Škrata Kranjčka. Na glavnem trgu se bodo od 19. dalje na stojnicah in z nastopajočimi gosti predstavila številna prijateljska mesta, pobratena z mestno občino Kranj. Že vrsto let, še nekoč, ko je bil pravzaprav Kranjfest oziroma Kranjska noč tudi obdobje občinskega praznika, je ta tradicija ostala in pobratena prijateljska mesta se vedno z veseljem odzovejo. V skladu seveda z možnostmi pripeljajo tudi glasbene skupine, tudi letos. Že nekaj let pa jim omogočimo predstavitve na stojnicah, tako da so v petek zvečer predstavijo svojim promocijskim materialom, za svojo kulturo, včasih prinesajo tudi kaj za poskusiti, degustirati in se seveda z veseljem odzovejo temu našemu vabilu. Tudi letos je tako, prišli bodo prijatelji iz Sente, iz Banja Luke, Novega Sada, Rivolija, skratka gre za pester mednarodni utrip. V petek ob 21. bodo za živahno dogajanje na največjem prizorišču na Slovenskem trgu poskrbeli nastopi priznanih glasbenikov, kot so Pero Lovšin in Španski borci, skupina Njet ter Vlado Kreslin z Mladimi bogovi. Na Pungrtu bo prav tako ob 21. nastopila skupina Jazz Station, na glavnem trgu pa zasedbi Dejšen Litro in Fake Orkestra. Zbrane pred Prešernovim gledališčem bo ob 22. zabaval kantautor Adi Smolar. Naslednje sobotno dopoldne 31. julija bo glavni trg gostil že drugi kranjski smen z nastopi glasbenikov in plesnih skupin ter odmevnim družabnim dogodkom. Mi smo ga popestrili s tekmovanjem v praženem krompirju, pa ponudbi kranjske klobase, ki jo bodo lahko obiskovalci dobili tudi v kranjskih gostilnah. To je tisto, na kar moramo biti ponosni in seveda je to prilika, da se tudi to ponudi. Tudi letos bo tekmovanje, mislim, da bo zelo zanimivo. Odzvalo se je veliko zanimivih krančanov in mislim, da bo tudi degustacija tega krompirja seveda uspela po končanem tekmovanju. Z Gorenjskim muzejem pa smo pripravili tako kot lani izdelovanje klobukov. Vsak obiskovalec bo lahko naredil unikatnega, poleg tega pa bodo lahko izdelali nakit iz gline. V soboto 31. julija se bo že ob 10. dopoldne na Pungrtu začel otroški Kranjfest, na Plečnikovem stopnišču pa bodo ob 19. pripravili etno večer z umetniško tržnico Bazart.
Pred Prešernovim gledališčem bodo ob 20. prišli na svoj račun ljubitelji stand-up komedije, na glavnem trgu v Kranju pa bodo ob 21. sledili nastopi zasedbe Sarajevo Dram Orkestra, kranske glasbene skupine Beer Belly Band ter zasavskih Orlekov. Na Majstrovem trgu bo v istem času prepeval Samuel Lukas, v klubaru se boste lahko udeležili afrokubanske zabave, pred Prešernovim gledališčem pa vas bo ob 22. zabaval legendarni Andrej Šifrer. Vse prebivalce Kranja, vse, ki nas gledajo na Gorenjski televiziji, vabim, da se nas obiščejo. Prihodnji petek in soboto bo res pestro v Kranju, za vsakogar se bo našlo nekaj in izkoristite priložnost, kajti to je Kranfest dejansko obdobje, čas, ko se lahko srečamo. Ponavadi bo rekla, gre za srečanje med tistimi, ki se ne vidijo celo leto in je res to priložnost, da si ponovno stisnemo roko.